smo v nedrih Tomaževih gorah, gora, ki jih je občudoval, kjer se je kalil, rusil, tudi pobiral, meditiral, kjer je iskal svoj mir in iskal izzive. Iz Kamniških Alp pa je Tomaž kar skočil neposredno v Himalajo, klic Himalaje, kot je sam njemu rekel. In ko je bil sam v mogočni steni, mu je bila glavna vez svetom glasba. V steno mu ni bilo odveč odnesti nekaj dodatnih baterij za radijsko postajo, samo da lahko poslušal glasbo. V radijski postaji so mu jo iz baznega taborja pošiljali v Višave. Najpogosteje tole pesem, ki bomo zdaj slišali. Ko zvonom Kaj smo v liku? Kaj je pune šekel?
A pa ste zihre, da ni bila musul? Ne, ni musul, to naj ima parlo, ti si. Razlika je med biti živ ali živeti. Da si živ, je treba dihati in jesti, da resnično živiš, pa je treba izkušati vse, kar se da. S ta veliko žlico. To si ves čas tudi počel. Nisem in ne poznam nikogar, ki bi vse to vzel bolj zares kot ti. Bil si kakor majhen otrok, ki mora vse prijeti v roke in nesti v usta. Čas prebit s tabo je bil vedno izkoriščen maksimalno, a čeprav včasih v očeh drugih malo trapasto. Vsega je bilo v izobilju. Sreče, smeha, potovanj, lepih razgledov, prezeblih noči, tudi jeze in vroče krvi ni manjkalo. Bil si mi soplezalec, prijatelj, kot brat, predvsem pa učitelj na mnogih področjih življenja. Vsakomor od nas si pustil delček sebe. Vem, zakaj si odšel. Zato, ker te nekje drugi močneje potrebujejo in vem, da se jim boš popolnoma in z vsem srcem posvetil. Nekoč pa se zopet srečamo. Hvala ti. Z Bogom. Dragi Tomaž, v svojem življenju si mi dal neskončno veliko. Za vse sem ti iz srca hvaležna, predvsem pa za najina dva sončka, ki ti bosta odslej sijala nad goro Langtang Klirung. Še zadnjič, tokrat v slovo. Najina pesem. Tvoja Sergeja. My lady Dapandi, why do you sleep so still? I'll wake you tomorrow, and you will be my fill. Yes, you will be my fill. My lady Dapandi, why does it grieve me so? But your heart seems so silent. Why do you breathe so low? Why do you breathe so low, my lady Dapandi? Why do you sleep so still? I'll wake you tomorrow, and you will be my fill. Yes, you will be my fill.